Pametna vas je definirana kot podeželska skupnost, ki za izboljšanje gospodarskih, socialnih ali okoljskih izzivov uporablja inovativne rešitve in digitalne tehnologije, ki jih sofinancira s pomočjo evropskih sredstev. Tvorijo predvsem ljudje, ki prevzamejo pobudo in mobilizirajo lokalne potenciale za reševanje izzivov na podeželju. In kakšne so možnosti za razvoj teh v Pomurju? Pomurje je področje, kjer so številne priložnosti. Kmetijstvo je tisto prvo, ki na nek način daje in izgled krajini, ki je tudi potem zanimiva za bivanje, za turiste, za vse. Po drugi strani pa seveda to osnovna dejavnost, ki na eni strani oskrbuje ljudi za dobro hrano, hkrati pa tudi ljudem daje možnost za zaslužek na kmetijah. Tako da okoli kmetijstva je zagotovo tu v Pomurju potrebno zelo veliko spregovoriti in področje preciznega kmetijstva, področje tudi dopolnilnih dejavnosti na kmetiji v povezavi s turizmom, tudi direktne prodaje, po drugi strani tudi novi stroji, ki so zelo učinkoviti, so te stvari, na katere želimo upozoriti v sektorju kmetijstva. Od tu naprej spregovorimo tudi o mobilnosti na podeželju, ki je izziv, ni javnega prevoza kot je v mestih in platforma Sopotniki, ki uspešno že širi svojo dejavnost brezplačnih prevozov za starejše od 65 let na podeželju, je zagotovo primerna tudi za Prekmurje. Pri vas je zelo veliko priložnosti v okviru turistične dejavnosti, povezavi turizma, kmetijstva, kulinarike, vinskega turizma. Po drugi strani pa, kar je zelo pomembno, tudi ustvariti pogoje, da so majhna in srednja podjetja živa in da ostajajo v takšnih okoljih. Kmetijstvo žal ne omogoča dovolj delovnih mest, da bi bila takšna območja poseljena in če želimo imeti živo in močno podeželje, moramo imeti tudi drobno gospodarstvo. Potem je pa tudi ta pomemben segment sobivanja na podeželju, kjer se morajo tudi sektori, kot je kmetijstvo, prilagoditi delno tudi današnjemu času, kjer so tudi zahteve ljudi, ki bivajo na podeželju večje, kot so bile v preteklosti. Izpostavljen primer dobre prakse, zavod Sopotniki deluje v različnih koncih Slovenije že 6 let. Zavod Sopotniki ponuja brezplačne prevoze za starejše, predvsem za starejše, ki živijo na podeželju. Pred 6 leti pa smo začeli s tem delom. Vsak, ki je slišal, kaj je naš namen, ko smo rekli, da bomo brezplačno prevažali starejše, si je mislil, da to je pač neka muha, ki bo zginila zelo hitro. In na današnji dan sem pogledal, je Zavod Sopotniki izvedel prevoz za 58 starostnikov. To se pravi, ta storitev se je iz ene zelo lokalne pobude, bom malo več kasneje povedal, kako je nastalo, razvil pač v eno model, zagotovljen model delovanja, ki funkcionira trenutno v 15 slovenskih občinah. Tukaj še nekaj statistik, trenutno 2250 starostnikov redno naroča te prevoze, same prevoze pa izvaja preko 200 aktivnih voznikov prostovoljcev. Dr. Stanko Kapun, vodja svetovalne službe Kmetijsko-gozdarskega zavoda Murska Sobota, je predstavil, kako se pametna tehnologija danes uporablja na nekaterih pomurskih kmetijah. Za naše kmetije se opremljajo dobesedno tudi z to tehniko, z senzorji, kar se tiče spremljanja pojatvenega ciklusa. Imajo tudi zdaj že drone v hlevu, da točno lahko vsako minuto v kuhnji, v dnevni sobe spremljajo, kaj se v hlevu dogaja. Lahko ugotavljajo, lahko vidijo, katera krava se dobesedno gone. Lahko vidijo frekvenco gibanja živale, kolikokrat preživa, zdravstveno stanje lahko ugotavljajo preko te digitalizacije. Potem spremljajo ketoze, acidoze, tudi dan danes so ti droni opremljeni z tovrstnimi zadevami, tako da potem klimatske pogoje, koncentracija amonijaka, ki je nujno potrebna, da se analizira, ker hlevo vemo, kaj amonijak lahko pomeni. Tako da na teh področjih, na področjih živinoreje, zadeve neverjetno hitro napredujejo in tu vidimo, da predvsem mlajša generacija ljudi, teh prevzemnikov, to vrstne zadeve dojema, obvladuje te pametne telefone in
Hvala Bogu, da je temu tako. Govora je bilo tudi o možnostih financiranja pametnih vasi. Sredstva je namreč moč pridobiti iz večjih različnih virov. V okviru Evropske unije sedaj sprejemamo program za naslednjih 7 let. Tu je prvi in drugi steber kmetijske politike, se pravi subvencijska politika in pa program razvoja podeželja sta zelo močna stebra tega financiranja. Sam sem bil uspešen tudi v Evropskem parlamentu, da bo po novem 5% regionalnega sklada za podeželje. Doslej bil regionalni sklad samo za mestne občine, za pametna mesta, po novem bi naj bi tudi za podeželje. Poleg teh skladov so še pomembni projekti LIDER, kjer gre za manjše projekte, kjer se zopet kombinirajo sredstva iz 3 evropskih skladov in se približajo ljudem praktično zelo blizu doma. Kar je dan zelo pomembno je to, da smo v letu, ko bo potrebno zapisati, kaj bomo financirali iz evropskih sredstev v naslednjem desetletju, kajti z naslednjim letom se začne 7-letno obdobje, še 2 leti podaljšanje za financiranje in praktično si bomo prioritete postavili znotraj naše države, kaj bomo podprli z evropskim sredstvi. Zdaj je pomembno, da je pri financiranju igra ključno vlogo tudi država. Po eni strani je najprej pomembno, da imajo občine primerno financiranje, da zagotavljajo in gradijo osnovno infrastrukturo. Od tu naprej pa upam, da bo v naslednji finančni perspektivi zopet več sredstev na podeželju, kjer bi v podporo tem različnim aktivnosti, ki ustvarjajo delovno mesta, dvigujejo kvaliteto življenja, bilo namenjenih več sredstev zunaj samo urbanih središč. In gre za zelo kompleksno zadevo, v kateri je potrebno enostavno imeti na podeželju oziroma na lokalnem delu jasne projekte, kaj hočemo, biti pa dovolj prodoren, da to prepričamo tiste, ki na državi o tem odločajo in to gre v bistvu za kombinacijo tega, da na nek način, kot se reče, od spodaj na zgor tudi skreiramo razvoj države. Sam bom poskušal največ, kaj se bo dal narediti v okviru Evropskega parlamenta, tu mislim, da smo že kar uspešni in se te projekte lahko financira. Upam, da tudi vlada, ki prihaja sedaj v kratkem na površje v Sloveniji, da bo imela tudi več posluha za podeželje, kot ga so imele pretekle vlade. Dodajmo, da so na omizju sodelovali še inovativni mladi kmet Igor Paldauf, direktor razvojne agencije Sinergija Stanislav Sraka in pa predsednik sveta območne enote Kmetijsko-gozdarske zbornice Murska Sobota Franc Kičan.